Gospod Gurič, mogoče na začetku v vašem imenovanju Trzavice, predvsem strani katoliške cerkve, se vam zdi, da je dialog danes v delete? Dialog s katoliško cerkvijo je, koliko sem ga imel v tem času, teko normalno, da sem s gospodom nadškofom stresal, srečal 13. septembra v Boljah in sva čisto lepo se pogovarjala. Tudi če pogledate tisto, kar je bilo objavljeno kot stališče katoliške cerkve v Sloveniji, malce hladno in zadržano, ampak to je tako in tako od začetku normalno. Tisto, kar imate po mislih, je bilo pa kje druge. Kje konkretno? Kje konkretno? Po vseh časopisih. Ne, tudi vaše prejšnje vprašanje je bilo pravzaprav samo prelivanje olja na ogenj, če se spomnite. Se pravi, mislite, da ni bilo upravičeno? Novinar, imate pač pravico spraševati in seveda odgovarjati za svoje vprašanje. Torej ste zadovoljni, mogoče danes je bil prvi posvet, ste zadovoljni z njimi, bilo mogoče dosti dobrih istočnih vprašanj? Ja, jaz sem zelo zadovoljen že s tem, kako so se verske skupnosti odzvale na to, kako so spraševale, kaj jih vse zanimalo. Že pred tem srečanjem tudi ta, prva negotovost, prva zadržanost v začetku. Vidim, da je bila bolj kot posledica tega, da je bila enkrat po prvič toliko na kupu, a potem se je razprava, ko ste videli, odprla in nekatere zadeve, ki so že čisto praktične, bomo prav gotovo na uradu za verske skupnosti uporabili pri predlogih, ki bomo dali in komisiji in vladi za reševanje tega, ker seveda so težave v odnosu. Ampak to so čisto tiste praktične težave, o katerih sem govoril, ko sem mislil, da mora pač ta verska svoboda, svoboda misli priti in vendarle do čisto vsakega državljana in do vsakega vernika ali pa ne vernika. So sicer bili izpostavljeni tudi nekatere težave, problemi, kako se boste na vladu odzvali? Ja, tisto, kar je v moči urada, bomo prav gotovo promptno reševali. Tisto, kar pa ni v moči urada, kar je na ravni ali komisije ali vlade ali kakšnega drugega ministrstva, to bomo pa pač odstopili, tako kot je treba. Kaj je tisto, kar je najbolj zareče in promptno? Vprašanje je bilo zelo veliko. Je zelo težko od nekaterega od teh potrebnih, ampak še vedno mislim, da je to ravno duhovna skupa, bolnišnica ali pa zavod zaprtega tipa, ki se ne izvaja čisto tako, kot je mišljeno in o zaporno, in vsega teh konceptualnih aktivnih je tisto, kar bo treba najbolj reševati. To je tudi tisto, kar se seveda najbolj tiče. Gospod Gurič,